Moški pevski zbor Kulturno-umetniškega društva Rožmarin z Črešnjevca je v torek 29. junija izvedel tradicionalni koncert pod Kostanji. Pod vodstvom Darje Belič so pesmi zapeli v Gradišču v Slovenski Bistrici. Zvečer se pa završki fantje zbero, zbero in na selca gredo. Pod vrhom je sliva mi kramček čepi, po poti mu gledajo okenca tri, za tretjim pa kadrica spi. Zdaj spi pa se precej zbudi, zbudi, ko fantje svoj glas za ženo, za ženo. Do okenca v temi poskuša, skozi rožen krat skrita posluša, ker manjke boji se močno. A završki fantje na laž prav glasno, po trikrat na vrh mimo kramka gredo, zdaj gredo. A završki fantje na laž veseli, ne peli, vriskali, ne. Saj trtica sladke že jagode gre in katrica v 20. leto. Zakaj pa bi mladi ti fantje veseli, ne peli, vriskali, ne. Saj trtica sladke že jagode gre in katrica v 20. leto.